Pozdravljeni. Predstavljam vam izhodišča geomatijske analize aktualnih razmer in program Seminar geomatija, zasnovan za to leto 2021. Vlagam poseben pristop pri spremljanju biopolja Zemlje in razvijanju programa seminarja z znanjem, vajami in osebno pomočjo. Delo te vrste poteka tako rekoč dnevno, redno, sistematično. Izoblikoval se je program za ta čas, ki bi ga vam rad podelil z dovolj informacijami o naši praksi in dobrobiti za aktualno preobrazbo. V današnjem času se srečujemo z številnimi izzivi, kako biti kos spremembam v delovnih izzivih, kako na drugačen način skrbeti za svoje zdravje in se povezovati z naravo in zemljo. Lomijo se stare koordinate in nastaja nova resničnost. Ta je sicer postopna, toda tudi ne. Intenzivno se dogaja marsikaj. Kljub temu, da navidezno vse stoji zaradi drame korone, temu ni tako. Planetarna zavest se spreminja. Izbira je na nas, ali sprejmemo večdimenzionalno življenje in sodelujemo z novo resničnostjo. Lahko se izbere opcijo, da je vse zaprto in dramatično, z iskanjem starega scenarija status quo stila življenja. Na temu mi v programu geomatije ne delamo in tudi odsvetujemo tovrsten pristop, ki izčrpava samega sebe. Nujno je, ko hočemo izboljšati svoje zdravje, delovanje in povezovanje, da stopimo na tla, se na novo prizemljujemo in krepimo stik z zemljo in sabo. Eden od nujnih pogojev za napredovanje je razvijanje antistres skrbi zase, intuitivnega zaznavanja svojega položaja in stanja sveta, in konkretno uvajanje novih pristopov v svojem delu, odnosih in stiku z naravo. Koronavirus je konkretno opozorilo, kje so stran poti. V tem letu 2021 bo to opozorilo še celo leto javljalo, kako se kaže bolezen in kje iskati zdravje. Ponovitve simptomatike korona zapletov so dogajanje, ki ga velja odpravljati. Iz ponovitev id v transformacije zavesti, vzorcev vedenja in prakse življenja. Transformacija pomeni, da spreminjamo našo življenjsko energijo. Pojem je poznan tudi v geofiziki, ekologiji in psihologiji. Spreminjamo frekvenco in stanje energije. To je nujen pogoj, da nismo navezani na aktualne blokade okolja in da smo dovzetni za pozitivne spremembe. Seminar Geomantija 2021 je program krepitve zdravja za naravo in zemljo, samo spreminjanja, izobraževanja o aktualni globalni preobrazbi v samem sebi in razvijanju novega pristopa za ta čas holistično. Mentorsko vam pomagam pri premikih, na začetku najprej pri osveščanju svoje situacije, potem pa pri konkretnih spremembah, ki so za ta čas nujne, da smo usklajeni z tokom. Pričnemo 4.4., torej 4. aprila. Program traja 2 meseca. Vključena je delavnica v parku Škocjanske jame. Program predavanj, izobraževanj, vaj in coachinga poteka online na Zoom. Ker je program mentorsko zasnovan, je omejeno število udeležencev. Prijave sprejemam na mail info@geomantija.si.